prvimi na vrsti, zato se je za toliko pametnejšo odločitev izkazalo, da sem včeraj na povabilo Carmen Kristan šel na generalko v Mariboru in moram reči, da bo zaradi enega od pričevanj, ki sem jih tam slišal, vsaj drugi del tega mojega modrovanja drugačen, kot sem si ga zamislil. Začel bom pa tam, kjer sem nameraval, in sicer zadrigo, ki se me je polotila, ko sem po elektronski pošti izvedel, da bodo letošnji Nikodemovi večeri v celoti posvečeni papeževi posinodalni spodbudi Amoris Laetitia oziroma Radost ljubezni. Ne bom skrival, da sem se najprej vprašal, ali je ta dokument res tako pomemben, tako vsebinsko vseobsegajoč, da mu je treba posvetiti 2 tedna Nikodemovih večerov v Ljubljani in cel teden v Mariboru. No, na vse zadnje, en dan je na obojih Nikodemovih večerih sicer fešta. In ne bom skrival niti tega, da so se mi porodile 3 asociacije. Prva asociacija je bila na svetega Tomaža Akvinskega, ki je menda izjavil Timeo hominem unius liberi, bojim se človeka ene same knjige, kar je sicer mislil kot pohvalo, da se boji človeka, ki je dobro preštudiral sveto pismo, ampak danes nam ta rek pomeni, da se je treba bati tistega, ki išče vso modrost v eni sami knjigi. In vprašal sem se, ali je res Amoris Laetitia tisti dokument, v katerem naj bi našli toliko modrosti, da zapolnimo vse letošnje Nikodemove večere. Druga asociacija je bila še hujša. Spomnil sem se na pokojnega predsednika Republike Turkmenistan, Turkmenbašija, ki je menda, čeprav je bil menda nepismen, napisal knjigo z naslovom Ruh Nama. In ta knjiga je postala obvezno čtivo vseh Turkmencev in celo vozniškega izpita ne moreš narediti, če prej ne zrecitiraš nekaj pasusov iz te knjige. In tretja asociacija je bila Germania, spis o življenju in običajih Germanov, rimskega zgodovinarja Tacita, ki obsega borih 30 strani, pa so bili zlasti švabski zgodovinarji in arheologi o njej sposobni napisati tudi do 1000 strani komentarja. Seveda zato, ker je ravno Tacit bil tisti, ki je ustvaril famo o Germanih kot blondih in modrookih in visokih možakarjih brez izjeme vseh. In nisem si mogel kaj, da ne bi imel slabega občutka, češ to navdušenje nad Amoris Laetitia, ta izjemen prostor, ki ga posvečamo, je na neki način lahko tudi odraz naše nedoraslosti, da se moramo tako zelo obešati na lik in delo sedanjega papeža Frančiška, ki je v resnici, ko je bil pred 3 leti izvoljen, naredil velike in čudovite stvari. Ampak ali ni neodraslo, če v vsaki besedi, ki pride iz njegovih ust, iščemo rešitve za naš svoje vsakdanje težave? In veliko krat se mi v zadnjih 3 letih zdelo, kot da preprosto vsi pričakujemo, da bo on tisti, ki bo rešil vse naše težave. Pastirska pisma naših škofov, se večina stavkov v njih začenja z besedami Papež Frančišek pravi, potem pa sem
šel v Nemčijo, pa je tam enako, sem šel v Anglijo in se vsak stavek, pa vsak tretji stavek, no, da ne pretiravam, začne z besedama Pope Francis. Kaj se nam je zgodilo? In v teh pomislekih je govoril vsega siti človek, ki je imel doslej, lahko potrkam, v življenju srečo. Ko sem bral Radost ljubezni, se mi je zdelo, da sem bil blagoslovljen s tem, da je moja družina v veliki meri odsevala tisto, kar govori 128. psalm, s katerim papež začne svojo posinodalno spodbudo. In v tej svoji sreči sem se lahko kot številni moji vrstniki privoščil luksus, da sem razumel nalogo katoliške cerkve, ki sem jo kot otrok vzljubil, predvsem v tem, da igra vlogo moralne policije, da v vsakem trenutku pozna pravilen odgovor, od katerega ni odstopanja. Nisem pa mogel razumeti, da lahko obstajajo ljudje, ki se jim to zdi kruto, nesprejemljivo in ki jih to še bolj potre, namesto, da bi jih vzdignilo. To sem dojel šele pred kratkim, ko sem na praznik vseh svetih poslušal še eno pastirsko pismo svojih škofov. Menda ga je navdihnila še eno papeževo pisanje, Patresugendum cum Christo, da bi ustali s Kristusom. In ko sem slišal tisti dokument, sem se vprašal, kdo nekaj je to napisal. Samo dve možnosti sta se mi odpirali pred očmi. Ali je to napisal zelo mlad fant, kakršen sem bil sam pred 15 leti, ki je bil ravno tako prepričan, da skupaj s svojo cerkvijo pozna odgovor na vsako človeško stisko in ki v življenju ni še nikoli doživel smrti in izgube bližnjega od blizu, ali pa je to napisal kak starec, ki je imel podoben problem kot razbojnik Ceferin večino pravljice o zvezdici za spanki, čisto do konca. Ampak vam odkrito povem, da sem se na koncu naredil temu, da niti ta ne bi mogel napisati takšnega dokumenta. Kajti ta dokument je prežet prvič s popolnim nerazumevanjem tega, kaj pomeni, ko nekoga, ki si ga imel res rad, izgubiš. Drugič pa s popolnim nezaupanjem do človeka. Človek, kot ga kaže to pastirsko pismo, je tak, da mu ne moreš povedati niti številke čevljev, ker bo tudi ta podatek zlorabil in takoj ga bodo napadli različni izmi, od naturalizma do panteizma, do deizma in kar je še teh visoko domnečih besed v tistem dokumentu. Mene je sve to še bolj zbodlo, kot bi me sicer, ker sem relativno kratkim doživel, da če smrt pride blizu, potem absolutno ne drži tisto, kar sem tudi sam kdaj ponavljal v svoji preveliki zagnanosti, da smo smrt odrinili iz svojih življenj. Kajti smrt človeka, ki ti je bil res drag, je nekaj, kar te vedno spremlja. In zato ne moremo govoriti o tem,
da je smrt odrinjena iz naših življenj. Zaradi tega zdaj bolje razumem, da prihod papeža Frančiška in to, kar je počel in počne, pomeni odgovor na neko globoko željo po, ne po trdi, neizprosni besedi, ampak po neki bližini, ki jo verjetno vsak otrok, ko gre k verouku, razbere iz evangeljskih zgodb. Potem pa se na poti nekje izgubi in nazadnje se, tako kot sem se jaz zbudil, zbudi v cerkvi, ki je policija, ki je moralna policija, in se mu to zdi prav in v redu. In papež, morda ne, da bi sam vedel za to, in tudi ne mislim, da so se njegovi predhodniki temu izogibali, je odgovoril na to željo. In na Amoris Laetitia, kakor me še vedno ves ta kult, ki se ustvarja okrog nje, spominja na Tacita in na Tuikmenbašija in na Tomaža Akvinskega, vseeno je tudi odgovor na to željo. In ob koncu bi rad se spomnil samo tega, kar piše na začetku v tretjem členu, pa na mesto misli, da sem prišel samo do tretjega člena pri branju. Ampak tu je povedano nekaj bistvenega. Navajam. V cerkvi je enotnost nauka in delovanja seveda nujna, toda to ne preprečuje, da bi obstajali različni načini razlaganja nekaterih vidikov nauka ali nekaterih zaključkov, ki iz njega izhajajo. To se bo dogajalo tako dolgo, dokler nas Sveti Duh ne uvede v celotno resnico. To pomeni, dokler nas v celoti ne uvede v Kristusovo skrivnost in bomo lahko vse videli z njegovimi očmi. Konec navedka. In to sporočilo radosti ljubezni je zelo pomembno. Kajti cerkev je vedno bila in vedno bo sestavljena iz zelo različnih ljudi, ki so bili vanjo poklicani, in najti neko smiselno pot, ki bo povezovala vse te njihove različne izkušnje, je najpomembnejša naloga. Zato pa bi bilo ravno narobe, če bi videli v radosti ljubezni zdaj tisto dokončno besedo, ki je izrečena enkrat za vselej in kateri ni kaj dodati in ki ima sama odgovor na vsa vprašanja, ki jih odpira. Tega dokument sicer ne trdi, vendar je to, da se na njo pretirano vesimo, lahko korak ravno v to smer, ki pa gre prav